Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ste danes že bili kaj na naši spletni strani? Ja, no, zdaj najprej za vse tiste, ki nimate spleta, ne povem, da imate vedno na voljo telefonsko številko, to je jasno. In sicer 026 200 230. Za vse tiste, ki pa imate internetni dostop, pa vabljeni torej na našo prenovljeno spletno stran www.klepetobkavi.si. Tam imate tudi eno brezplačno priložnost in možnost, da preverite, kaj vam svete sile sporočajo danes. Zdaj pa gremo čisto od štarta pogledat, kako to zgleda in kako to lahko naredite. Odprete brskalnik, ali je to Google, ali je to karkoli ostalega, napišete klepet ob kavi in vam takoj ven vrže prvi zadetek naše spletne strani. Pridete na to spletno stran, kjer najdete vse te možne opcije, take in drugačne, in pritisnete recimo na sveti oziroma novice. Novice, vsak dan jih je veliko, veliko, veliko in tam imate na desni strani, kot ste zdaj videli, možnost preveri, kaj ti svetujejo svete sile. Tukaj imate veliko, veliko, veliko kart in nič ne razmišljate, kaj preveč, katero bi zdaj vzeli, katero ne. In potem, kad najdete tisto, ki vam najprej pade na oči, kliknete in dobite sporočilo. Evo, jaz sem recimo danes dobila sporočilo, da moram pozabiti na preteklost, kot vidite. To je bilo danes sporočilo, lahko pa seveda izberete še kaj drugega oziroma še kakšno drugo karto, ampak ena na dan bo čist dovolj. Ne? Tako da dobite en tak nasvet, ki si ga mogoče želite. Mnogo je le teh in se veste, da dobite točno tistega, ki ga sicer potrebujete. Ravno ta trenutek v vaše najvišje dobro. Sicer pa zdaj lepo me čakam, v mojo družbo prihaja ne samo prijateljica in izjemna ženska, ampak zelo posebna ženska z izjemno življenjsko zgodbo in zelo zanimivim razpletom in zelo zanimivo metodo, katero tudi poučuje naprej in jo torej deli z ostalimi. Carmen prihaja v našo družbo in evo ga je že tukaj, sam to odložim. Kar naprej! Hello! Živja, pozdravljena. Pozdravljena. Že čutim zdravljenje, izvoli. Lepa beseda, ne? Pozdravljena. Ja, res je. Evo. Želim sem pozdrav. Pozdrav, po in o zdrav. In evo ga smo tukaj. Danes bova govorili plejadanskem energijskem zdravljenju. PEH, P-E-H, je kratica za to. Ampak sicer me zanima, ti imaš ena znanja, ki so zelo zanimiva, govorimo torej veliko krat v naši oddaji, da kako je več dimenzij. Ne? Recimo, ne vem, ko govorimo o spiritualnih bitjih, entitetah, vseh teh možnih zadevah, no se zadnje tudi o čakrah, auri, da obstaja več dimenzij. Pa me za začetek zanima, kaj moramo mi vedeti o teh dimenzijah? Kaj je tisto osnovno? Kako to razložiti, ne vem, petletnemu otroku, da bi res vsi razumeli? Da bi res vsi razumeli, bom takole razložila. Naša kolektivna zavest je na tretji dimenziji. To gre za zavedanje, gre za način življenja, ki ga živimo. In kot sama veš, večina ljudi živi na tej kolektivni zavesti in se v bistvu sprijazni s tem življenjem, kakor je, nič ne naredi, zato so pač nesrečni, jamrajo in se ustvarjajo negativno energijo z negativnim predznakom, ne, ker se upravičujem, energija je pač ena, mi sami dodajamo predznak. Ko pa se želimo povzpeti višje, ne, na zavedanje, naprimer na četrto dimenzijo, odpremo srčno čakro in takrat se že začnejo pač čist druge stvari dogajati. Ne. Mi takrat damo energiji predznak plus in se začne drugo življenje, ne, drugo zavedanje. Prej, to, kar smo prej obsojali, zdaj pač na četrti dimenziji ne več. Aha, se pravi, popolnoma drug svet, ampak še vsem obstajamo torej na tretji ravni, se pravi na tretji stopni dimenzije, ki je pač ta fizična. Ne? Da, tako je. Četrta dimenzija je pa potem že drugače. Ne? In človek lahko živi na več dimenzijah. Človek lahko živi na več dimenzionalnem zavedanju. To pomeni, da lahko tudi iz pete dimenzije potegnemo življenje, ki jaz pravim, živeti po božanskih načelih. A ne?
to presega tisto, kar je recimo v tretji dimenziji. V tretji dimenziji se ljudje ukvarjajo z drugimi problemi namesto svojimi. Ne? V peti dimenziji, ko preskočimo recimo četrto, peto dimenzijo zavedanja, je pa že tisto sem, jaz sem. A ne? Zavedanje samega sebe, zavedanje svoje notranje moči. Ko odpremo to notranjo moč, se nam odprejo pač tudi stvari iz višjih dimenzij. To so jasnovidnost, jasnočutnost, jasnoslučnost, kar pa še vedno ne pomeni, da zdaj smo pa kar vsi na teh višjih dimenzijah, a ne? Ampak smo v bistvu samo del, del stvari, mislim, del zavedanja potegnemo v to realnost. Ampak a je to recimo sposobnost, dar, ki je prirojen, ali je to nekaj, kar razviješ, ko kar razviješ, ne vem, talent, da, ne vem, golf igraš ali pa tenis ali pa karkoli? Jaz sem tako rekla, jaz sem kar dosti delala na sebi in tudi razvijala kot pledansko zdravljenje s to energijo. V nekem trenutku so se mi odprle tudi matrice, ene v pogled v duše, v matrico, kako smo povezani z določenim časom, prostorom, z določenimi osebami. Ampak jaz v bistvu tako sledim temu, da če meni nekaj uspelo, ne, to lahko uspe tudi vsakemu drugemu in to jaz tudi učim na svojih delavnicah in tečaj. Nimam se za nič posebnega, mogoče samo za ono pionirko, ki je šla čez to, a ne, da lahko tudi druge nauči. Ker tudi, ko smo na višji stopni zavedanja, takrat nam res noben nič slabega ne more narediti, a ne, tudi ni teh nekaj. Ker se v bistvu že sama svetloba in sama vibracija, ker je to kviša, vse pretvori v dobrobit vsega. Ne? Takrat ima vse v bistvu svojo postavitev. Vse se zgodi zaradi višjega božanskega načrta. Ne? Aha, v tretji dimenziji pa ne? V tretji dimenziji smo pa tako, piščančki v valilnici, ali kako bi rekla, ki pač počnemo tiste stvari, kar so nam drugi povedali. Živimo v iluziji, a ne, tisto, kar slišimo iz medijev, a ne, iz novic, ki nam jih vsak dan trosijo, ne, ampak življenje za tem pa je čisto drugačno. Kako oziroma kaj se mora zgoditi, da vidimo, da obstajajo še druge dimenzije zavedanja, v katerih lahko živimo in kot praviš, so tam tukaj višje frekvence, vibracije, da dejansko nič slabega na koncu koncu ne pride do nas. Kot prvo lahko izjemno res delamo na sebi. Tisti, ki pač to ne znajo, dobrodošli seveda, lahko se oglasijo pri mena, ne, da jim razložim. Drugač pa, mislim, načini so, Jasmina, sama veš, a ne, veliko si mogla delati za to, da si tukaj, a ne, tukaj in zdaj v zavedanju odvisno, sebe. Odvisno, kaj te pokliče, ne? Odvisno, kaj te pokliče, ne? Mene je poklicali in se tukaj v tem res čutim, a ne? Jaz res blazno uživam v tem, ko vidim, kako ljudje napredujejo. In moram reči, da ko spremljam zgodbe mojih tečajnikov, mojih praktikov, so res fenomenalne, a ne? Velikokrat sem te slišala, da si izgovorila v pogovoru aktivacija DNK, aktivacija DNK, aktivacija DNK. Zdaj, recimo o samem DNK-ju, recimo veliko sem slišala pred leti, da so se začeli otroci rojevati z več spiralnimi DNK, torej vijačnicami in so najprej rekli, da je pa to nekaj zelo čudnega, da so mutanti, da je nekaj narobe z njimi, pa so pa ugotovili, da so čisto redo, da sam mogoče malo bolj čutijo ta svet, mogoče da se že rodijo v drugi dimenziji. Kako je zdaj, kaj pomeni zdaj ta aktivacija DNK? V bistvu to aktivacija zapisal na DNK-ju z energijo in v bistvu z frekvenco svetlobe aktiviram v človekovem telesu določene zapise, ki jih pa jaz že poznam. Torej, to pomeni, da tako kot nek virus prenesem v drugega človeka, naredim aktivacijo in se začne proces samozdravljenja in ne kot samo zdravljenja, kot recimo pri bioenergiji, pa to, ampak zdravljenje telesa in duha. Ne? Začne se transformacija, začne se novo zavedanje, tisto, česar ne potrebujete, odide iz življenja ven. Ne? Včasih je kakšno obdobje med transformacijo mogoče za nekoga malo težje, ne? Ampak takoj, ko v zavesti, da je pač le to v najvišje dobro, se energije sprostijo in
gre naprej, ja, steče. In ko si res v bistvu tako močen, da vsako stvar, vsako situacijo, ne glede na to, kako si v tistem trenutku doživljaš, ne, jemljaš kot pozitiven namen, da se je zgodila z nekim pozitivnim namenom, takrat greš res zelo hitro navzgor. A ne? Takrat ni teh ovinkov, ni postaja, ne? Tako kot mi si sami v življenju delamo postaje. Potem samo greš navzgor in mislim zavedanja, sposobnosti, ki jih dobiš, že sama eksistenca v okolju, kjer bivaš, se spremeni, a ne? Odnosi se spremenijo, vse se spremeni, zavedanje življenja, ostaneš srečen, miren, tako, mislim, res je super. Imamo pripravljen tudi en posnetek, pa boš malce komentirala, kaj se v bistvu dogaja oziroma kaj se je zgodilo. Tukaj vidimo, se pravi, brez nekih fizičnih dotikov, ampak neko trzanje vidimo, kako. To pošiljam z določenim namenom, aktivirano svetlobo v energijski kanal. To je Matej, tudi naš praktik iz Celja. In med tem se sprožajo procesi, ki se blokade, ki so pripapane na teh energijskih kanalih, sproščajo in pucajo se stvari. Pucajo, ja, če se lahko izrazim. Tako da, in v bistvu res z nobenim dotikom nič ne delam. No? Tako, zdaj moram tudi povedati, ne? Ja, to je izredno čiščenje energijskega kanala, a ne? Se to tako, vsi ne doživijo enakih efektov, a ne? Eni celo bolj močno, kakor so te posnetki, to so pač slučajni posnetki, ki sem jih imela, a ne? Nekateri več, nekateri manj, tudi tisti, ki nič ne doživljajo fizično, a ne? Ki ni nobene vibracije, ki se ne tresa, tudi tistim se proces močno dogaja. A ne? Tako da ni zdaj pogojeno s tem, ker kdo je že k meni prišel v pričakovanju, koliko se bo tresel, potem se mi pa zdi, da prav ta pričakovanja zgubijo. A ne? Tako tisti, ki prijo brez pričakovanj, so pa kar močni efekti. Se pravi, brez pričakovanj naj se zgodi, kar se mora v najvišje dobro. Kako, a gre tukaj za, ne vem, za čiščenje čakr ali tukaj kaj več? To gre za čiščenje celotnega energijskega telesa, ne? Tako fizičnega, duhovnega, čustvenega, tudi astrala, ne, čistimo. Zato se pa potem po nekem obdobju transformacije, zdaj, čas je relativen, ne morem jaz, a se to zgodi v enem tednu ali v enem letu, a ne? Ampak, ko počistimo svoje astrala, ne, svoje astralno telo in ostala telesa, se pa potem matrice odprejo, ne? To pa moram reči, da se to meni zdaj tako odprl, majčkan moram priznati, vadim na svojih praktikih, z dovoljenjem seveda, ki imam na način meditacij, nadaljavo, oziroma takih energijskih meditacij, ki s tem, da pošiljam in dam jim navodila, kako aktivirati kozmično srce, kako se povezati z vsemi in je to, to je božanski občutek, Jasmina, to je tako, kot da bi se ti odprla vrata in vidiš povezavo z vsakim človekom, zakaj si, recimo, ti danes tukaj, zakaj smo tako postavljeni. Mislim, res prijela tazga zavedanja, da si rečeš, wow. In zakaj sva danes mi dve tukaj? Veš, da sem to tudi že v bistvu tako, wow, z Jasmino pa mi dve že tako dolgo sodelova, jeva zadnji si mi poslala sporočilo, ne, in sem rekla, ampak res, ne, in sem šla malo pobrskati v matrico in mi dve sva nekoč naredile en dušni dogovor, a ne, bile sva prijateljce v enem življenju, ki sva zelo sodelovali, nekaj sem ti naredila, zdaj ni pomembno, ker bi bila predolga zgodba. Kaj, naredila sem ti eno slugo in si ti takrat meni dala dušni dogovor, da bo prišel trenutek, ko te bom jaz potrebovala in da in se zdaj pač tako dogaja. Prijateljica dušna, pridi, da te objavim še enkrat. Hvala ti, Jasmina. Hvala tebi, da si. Ampak sicer, to je recimo najina zgodba, ampak odkot smo ljudje nasploh, odkot prihajamo? Ja, človeška rasa, se veš, je sestavljena iz 22 različnih DNK-jev. A ne, zdaj, ko se dviga vibracija zemlje. Se pravi, iz drugih biti. Iz drugih biti, iz drugih planetov, lastniki zemlje so pač drugi, druge galaktične civilizacije. A nismo mi lastniki zemlje, ljudje?
Mi tukaj smo, mi smo tako kot piščančki v reji, proizvajamo hrano, proizvajamo ali to energijo, ki ima pač negativni predznak, s katerim hranimo reptilske energije ali pa energijo, s katerim hranimo dobre, čiste, pledanske energije. Zdaj, plejade so ene izmed tistih, ki imajo res čisto energijo, in so se odločile pač postati lastniki zemlje. In se zdaj pač ta predaja zemlje iz reptilskih energij začela odvijati. To se bo odvijalo še tisočletja, ampak smo pa tukaj začeli delati na tem, da v bistvu ljudi ozaveščamo, da življenje s pozitivnim predznakom je vsekakor bolj dobrodošlo, kot pa kriviti druge za svojo nesrečo. In vse nas, v bistvu nas vse informirajo, vse je samo informacija, ki jo prejemamo in poberamo zato, da to ustvarjamo. Nič od tega pa ne pripada nam. Tako tudi, recimo, populacija ljudi, ki spremlja negativne novice, se veš, je tako, da potem v bistvu se sekirajo in so slabe volje zaradi nečesa, v kar sploh niso vključeni. Ampak kakšen je pa recimo, zmer je širša slika, ne? Se mi zdi, ljudje se ne sprašujejo o nekih širših slikah, ker sam iz sebe izhajajo in tukaj se vse skupaj ustavi. Gledati moramo širšo sliko in ne samo širšo sliko naše družine, naših prednikov in potomcov, Slovenije. Ampak dajmo pogledati širšo sliko sveta in človeštva. Kaj je namen človeštva? Namen človeštva je preživeti. Zdaj pa sami se bomo odločili, na kakšen način preživeti. Preživeti kot človeštvo. Preživeti ne samo kot človeštvo, ampak kot duša, kot v bistvu vse, kar je. Mi smo narava, mi nismo samo del narave. Tako kot se mi obnašamo do vsega, tako nam pač narava kjerkoli vrača. Vsaka stvar, skodelica, kozarce, vse to je narava. Mi imamo to za del narave. Tudi sebe imamo za del narave. Pa je v bistvu to zelo zmotno mišljenje. Se pravi, smo naščuvani drug proti drugemu, ljudje med sabo, mi z naravo, z živalmi, vsi smo med sabo skregani, ampak vsi smo celota, skupnost. Gre za sprejemanje. Ko bomo prišli na tako kolektivno zavest, da bomo odprli to res srčno čakro za sprejemanje vsega in vseh situacij, vsake osebe, takrat se bo začel res spreminjati. Nekateri so še daleč do tja, ampak nikdar ni prepozno. Vse kot duše se vedno vračamo nazaj, obdelujemo nove lekcije in vse tako, da se dogaja transformacija ne samo v tem življenju, ampak skozi vsa ta življenja. Mi smo pa tukaj zato, da odpiramo, pa da širimo. V bistvu vse brezpogojna ljubezen. Pa kakorkoli se to sliši patetično, pa nekateri mislijo, da je pač tak new age, to ni. Res je, ko enkrat začutiš pravo ljubezen v sebi, pa ko aktiviraš svoje srce, takrat se ti celo življenje spremeni. Takrat je tako, kot da bi bil vsak dan zaljubljena v svoje življenje. Tako da želim, da bi tudi drugi kdaj to poizkusili, pa da bi se upali iti na to pot, da bi zaživeli tako življenje, jaz pravim, božansko življenje. In vse, kar vsi potrebujemo, da zaživimo to božansko življenje, imamo pa v sebi, to notranjo moč in vse, kar je potrebno za tak način življenja in za zavedanje. Moram reči, da sem dolga leta govorila, brezpogojna ljubezen, brezpogojna ljubezen. Vsi so mi govorili okrog, lej, brezpogojna ljubezen je najmočnejša, on in on in on in on, ampak kar nekaj časa, kar nekaj let sem rabila, da sem za sekundo stotinke začutila, kaj to brezpogojna ljubezen je. In takrat dejansko ugotoviš, da je to res dober termin, ne? Da je to res dober termin, brezpogojna ljubezen, ampak ne moreš povedati tega v besedah. Ne, veš kaj, jaz opažam pri ljudeh, da menjajo izraz te brezpogojne ljubezni. Vsi, tako večino jih misle, da to je to, da imaš vse tako rad, ful sprejemaš pa to. Ampak prvo pravilo te brezpogojne ljubezni je pa, da jo najdeš v sebi. Najprej moraš imeti sebe rad, poskrbeti zase. Šele takrat, ko znaš poskrbeti zase, takrat se ti odprejo ostale. Takrat tisti ljudje, ki jih rabiš, sami pridajo.
in tisti, ki jih ne rabiš, ne, sami grejo. Ne. Jaz rečem, vrata so vedno odprta v obe smeri, dobrodošli novi. Ne, in... Ampak je pa dejstvo, ne, recimo ljudje bi radi živeli boljše življenje z istimi ljudmi, v istih situacijah, ja, v istih načelih, z istim načinom razmišljanja, to ne gre. Ne gre, ne gre. Zato, ker vsak človek ima neko svojo vibracijo, tudi zavedanja, svoje dimenzije, zdaj, če rečem, dimenzije so zelo obširne, ne? Gre pa tudi za vibracijo zavedanja in samega eksistiranja tukaj na zemlji. In takrat, a ne, ko recimo mi dvignemo svojo vibracijo na višji nivo zavedanja, takrat ljudje, ki ne razumejo tega in ko so na nižji vibraciji, na nižji frekvenci, avtomatično, brez kakršnih koli konfliktov, grejo, ne? Ampak hkrati se odprejo nove dimenzije. Ja, pridejo novi. Hvala lepa, Carmen. Bojda, da se bova družili tudi v Demankurju. Ja. Ja. Bojda celo neki naši praktiki. No, tako da se blazno veselim. Komaj čakam, poznam zgodbo Demankurja, ga poznam in če bo še kdo se pridružil, bom jaz prav vesela novih obrazov pa celega tega druženja. Zikar se bomo imeli kaj za pogovarjati na avtobusu. O, ja. Ja. Tako le, spoštovani gledalci in gledalke, vabljeni torej, na tole doživetje tašno in drugačno. In kot ste slišali, Carmen, čas je za akcijo, reakcijo. In še kaj več, tudi na www.klepetavkavi.si, jaz sem prepričana, da nam bo Carmen pripravila tudi kakšen zanimiv članek, tako da spremljajte vse to.